še enkrat hvala za ta prijazen uvod. V svojem današnjem predavanju bom skušal stopiti iz dveh škatel. Prva škatla nosi napis Univerza v Mariboru, ki pod svojim okriljem združuje raziskovalce, umetnike, strokovnjake, ki živijo v nekem svojem svetu, govorijo nek svoj jezik, pogosto težko razumljiv mimo idočim oziroma ljudem zunaj škatle, ki pa pogosto tudi ne kažejo pretiranega zanimanja za ta drugačen svet znotraj škatle. Upam, da mi bo izstop iz te škatle uspel v sami škatli. V njenem levem krilu, v podrekini dvorani, danes tukaj, s pomočjo foruma imenovanega Out of Box seminar, na katerem bom skušal uporabiti čim bolj poljuden jezik in kateremu ste bili povabljeni, upam da, z precej masovno, s precej masovnim medijskim angažmajem. Od zdaj naprej se bomo posvetil drugi škatli, ki nosi napis Reducionizem, in s katero sem se pravzaprav zelo veliko ubadal v zadnjih petih skoraj letih svojega življenja, odkar sem prišel na inštitut za fiziologijo na tukajšnji medicinski fakulteti in opravljal svoj doktorat. Redukcionizem je pristop k raziskovanju, ki kompleksne sisteme, kot je cel naš svet ali živi organizmi na tem svetu ali drugi planeti, obravnava tako, da jih deli na vedno manjše in manjše dele do najmanjših možnih delcev. Pravzaprav gre za najbolj intuitiven pristop k nečemu, kar je prezapleteno, da bi lahko stvar razumeli kot celoto, in je med nami pravzaprav od začetka kritične človeške misli lepo pričevanje za starost in izvirnost te misli, pa je prav gotovo ena od besed, ki so jo uporabljali že stari Grki, to je atom nekako na skrajnem desnem koncu tega seciranja, dezintegracije, kot nekaj nedeljivega, nekaj nerazrezljivega. Po sami metodologiji ponavadi poteka redukcionizem od leve proti desni. Torej nekaj zapletenega delimo na vedno manjše in manjše enote, vendar pa je zatem seveda ideja ali predpostavka, da nam bo ta proces omogočil, da bomo razumeli to, vsaj na neki točki, v večji meri razumeli to, kar je na levi strani. Torej ima dve smeri. Redukcionizmu se velja na kratko pokloniti. Je bil do sedaj daleč najbolj uporabljan in nas pripeljal do številnih izjemno pomembnih spoznanj. Naprimer tega, da je po masi večina zemlje iz železa in da v železu, tako kot v ostalih snoveh, seveda najdemo molekule, v molekulah atome, v atomih subatomske delce in v teh starih subatomskih delcih, recimo protonih in neutronih, zdaj po novem še kvarke. Ko gre za živi svet, nam je ta pristop omogočil, da smo ugotovili, da so živa bitja, med njimi recimo človek, zgrajena iz celic kot osnovnih gradnikov, na sliki so rdeče krvničke ali eritrociti, in da v teh eritrocitih najdemo recimo molekulo hemoglobin, ki prenaša kisik, in da je tisto, kar določa lastnosti celic, ali natančneje, kar določa lastnosti beljakovin, kakršna je hemoglobin, dedni material. Pred 60 leti bi se na tej točki seveda ustavili, danes pa smo ta dedni material prebrali že do te mere, da točno vemo, kaj na njem kodira beljakovino, imenovano hemoglobin, in s tem določa lastnost prenašanja kisika po telesu.
Vendar bom skušal seveda, kot sem napovedal, stopiti ven iz te škatle. Pa ne zato, ker bi si tako želel izmisliti nekaj novega, ampak zato, ker ima redukcionizem v tej obliki, kot ga uporabljamo, pri praktičnem pristopu k znanosti, svoje pomembne omejitve. Tako zelo na grobo bi lahko ločili dve ključni omejitvi. Prva je ta, da sklepanje na levo stran, torej sklepanje o tem, kako nekaj malega določa nekaj velikega, nikakor ni preprosto. Neki morda svoji še najbolj preprosti obliki bi se lahko oprijeli primera molekularne redukcije, kjer bi rekli, da je nek precej kompleksen pojav na skrajni levi, pravzaprav nič drugega kot to, kar najdemo na skrajni desni. Prej prikazan primer rdečih krvničk in hemoglobina in redukcija v tej smeri je bila v veliki meri motivirana s strani enega zelo pogostega pojava na najvišji ravni, to je bolezni, ki se imenuje srpastocelična anemija. In zato je bilo na voljo seveda veliko denarja, da so lahko znanstveniki v preteklem stoletju ugotovili, katera beljakovina v eritrocitih je okvarjena in kateri gen kodira to beljakovino. In v tem jeziku bi lahko rekli, da srpastocelična anemija ali pa človek s srpastocelično anemijo je pravzaprav enoznačno določen z tem okvarjenim genom na skrajni desni strani. Vendar pa takšno razmišljanje, čeprav ima številne pomembne in koristne posledice, kot je naprimer olajšana diagnostika in tako dalje, seveda ima določene pomankljivosti. Kajti, če vzamemo dva človeka z enako obliko okvare gena, seveda razen tega, da sta morda moški in ženska ali belec in temnopolti, seveda ta dva človeka za sicer isto okvarjenim genom kažeta popolnoma drugačno bolezen, zato ker imata na tem skrajnem desnem koncu vse polno razlik. In zato, da bi razumeli to sliko na skrajni levi, bi morali upoštevati kar čim več tega na desni strani. Težava pa je v tem, da se okvarjena molekula hemoglobina seveda združuje z zdravimi, ampak ne ena z eno, tudi ne sto z stotimi, ampak tipično nekaj 10 na 10, 10 na 15 enih, z 10 na 10 ali 10 na 15 drugimi. In ta molekula hemoglobina sodeluje še s številnimi drugimi molekulami v celici in sklepanje od desne proti levi je na našem današnjem nivoju razumevanja računsko prezahtevno, da bi bilo mogoče. To je samo ena od težav. Druga težava je ta, da se nam lahko nekje na poti proti majhnemu zgodi, da ne moremo deliti naprej. Torej, pred 60 leti, ko sta Watson in Crick pokazala, da je DNK ta struktura, ki določa, pomembno določa lastnosti na levi strani, seveda še nismo imeli orodi, ki bi nam omogočila, da prebiramo to čudovito vijačnico še naprej. In tudi danes smo na tej poti dosegli pač samo določeno stopnjo. Neka kombinacija obeh težav pa se pojavi, kadar sicer lahko delimo naprej, vendar na desni strani dobimo nekaj tako drugačnega od tistega, kar smo pričakovali, da bo nastalo iz bolj kompleksne strukture, da preprosto ne želimo nadaljevati, zato ker se nam zdi, da pravzaprav iz tega ne bomo izvedeli kaj dosti o višjem nivoju. In zdaj naprej bom ta problem skušal nekako ilustrirati, upam, da čim bolj slikovito, na tkivu, s katerim sem se ukvarjal v svojem doktoratu. To je trebušna slinavka, ki je izjemno velika prebavna žleza, leži med dvanajstnikom in vranico. In 99% mase trebušne slinavke predstavlja tako imenovano eksokrino tkivo. So celice, ki izločajo prebavne encime v svetlino črevesa in igrajo ključno vlogo pri tem, da lahko zelo kompleksne molekule v hrani razgradimo na osnovne gradnike, jih absorbiramo in potem z njimi v telesu počnemo, kar pač počnemo, ali jih uporabimo za izgradnjo lastnih sestavin ali pa za energijo.
Preostani 1% mase tribušne slinavke pa predstavljajo majhni okroglasti organi, imenovani Langerhansovi otočki, ki v premeru merijo približno 0,2 do 0,3 mm in so tako na robu vidljivosti s prostim očesom. Če je ta predavalnica, recimo celotna tribušna slinavka, potem bi to, recimo, bila dobra prispodoba za en Langerhansov otoček. In takšnih je v človeški trebušni slinavki približno milijon. V vsakem od njih pa najdemo tipično 1000 do 2000 celic, od katerih veliko večino predstavljajo celice beta. Če jih pogledamo pobližje, lahko rečemo, da je pravzaprav glavna naloga celic beta ta, da se odzivajo na energijsko bogate molekule v hrani, kot je recimo glukoza, tako, da izločijo inzulin. Inzulin pa je tisti hormon, ki poskrbi za to, da se iz hrane privzeta glukoza lahko skladišči v ostalih celicah, tipično v maščobnem tkivu. In tam shrani za obdobja, ko glukoze ne dobivamo neposredno iz hrane. Takrat seveda koncentracija glukoze v krvi pade, izločanje inzulina se zmanjša, to pa omogoči, da se prej shranjene energijsko bogate molekule začnejo v kri sproščati in porabljajo za energijo. Ta sklopitev med glukozo na zgornji in inzulinom na spodnji strani pa poteka preko enega zelo v živem svetu razširjenega molekularnega stikala, to so kalcijevi kationi. Ko naraste koncentracija glukoze, stopi ta glukoza v celico, po enem nizu umestnih korakov zviša koncentracijo kalcija, ta zvišena koncentracija kalcija pa povzroči izločanje inzulina. Torej, zapomnite si, visoka koncentracija kalcija več izločanja inzulina. In izločanje inzulina in spreminjanje koncentracije kalcija v celici tipično poteka v obliki nekih oscilacij. Spodaj s polno črto vidite nekako potek izločanja inzulina, zgoraj, pardon, sčrtkano, pa spreminjanje koncentracije kalcija v celicah v enem Langerhansovem otočku. To sliko sem vključil izključno zato, da vam ilustriram ali pa lahko zdaj v naslednjem koraku razložim, s kakšno težavo smo se srečali pri podrobnem študiju delovanja celic beta. Torej predstavljajte si, da je ta malo bolj kompleksen sistem na vaši levi, en cel Langerhansov otoček. Če želimo študirati posamezne celice beta, zelo hitro naletimo na težavo, namreč spreminjanje koncentracije kalcija v času poteka povsem drugače, kot poteka spreminjanje koncentracije kalcija v času v neki celici beta, ki se nahaja znotraj Langerhansovega otočka. Ali je torej smiselno uporabiti posamezno celico beta, zato da bi razumeli oscilatorno spreminjanje koncentracije kalcija in izločanje inzulina, če pa takoj vidimo, ko dobimo posamezno celico, da je perioda, če želite, ali trajanje posamezne kalcijeve oscilacije na vaši desni strani bistveno daljše kot na levi. V kakšni zvezi je to na desni s tem na levi? Torej, ne želimo si, pravzaprav, če želimo razumeti oscilacije, nadaljevati v to smer. Veliko dobrega, veliko koristnega lahko sicer izvemo, tudi iz tega modela posamezne celice beta, vendar, če želimo študirati kalcijeve oscilacije, to morda ne bo najboljši model. Kaj pa lahko naredimo? Kako rešimo to težavo? Če ne moremo na desno, nam ostane to, kar je na naši levi strani. Lahko se pravično vprašamo, torej, zakaj bi sploh želeli iti na desno, ne? Zakaj nismo že v osnovi začeli s tem, kar imamo tukaj. Prej sem namignil, da bi lahko
bil vzrok v tem, da je ta sistem prekompleksen, da bi ga lahko razumeli. Morda preveč celic, vsaka dela nekaj drugega, morda ne zmoremo shraniti toliko podatkov ali jih računsko obdelati. Poleg te težave smo naleteli še na eno drugo. Tukaj vidite sliko enega Langerhansovega otočka, ki je bil pobarvan s posebnim barvilom, občutljivim na koncentracijo kalcija. Tako da tiste celice, v katerih je koncentracija kalcija visoka, vidite boljše, torej bolj z rdečo ali z oranžno, rumeno barvo, tiste, kjer je koncentracija kalcija nižja, pa bolj z tako bledo, zeleno, do modrikasto barvo. In mislim, da je precej prepričljivo prikazano, da se zelo dobro vidijo celice na obodu, precej slabo pa v tiste v sredini. Kaj ne? Težava Langerhansovega otočka je v tem, da se celice beta nahajajo skoraj izključno v jedru otočka, na periferiji pa ostali tipi celic. Če torej želimo študirati celice beta, po možnosti njih veliko število, moramo nekako priti v notranjost otočka. Drži. Torej, prvi izziv je bil, da če želimo ostati na tem nivoju in študirati ne posamezne celice beta, ampak otoček kot celoto, nekako moramo pridobiti v pogled v sredino otočka, v to črno polje, če želite. Oranžno je pa tisto, do česar lahko dostopamo že zdaj, vendar nas žal ne zanima toliko, ker so tukaj nahajajo drugi tipi celic. Kako smo to rešili? Predvsej preprosto. Se pravi, to, da se po barvanju obarva samo obod, je posledica preproste difuzije. Langerhansove otočke namreč barvamo tako, da jih vržemo v barvilo. In barvilo prodira vanje od zunanjosti proti notranjosti. Kaj ne? Zato, ker celice barvilo sprejemajo in ker barvilo seveda s težavo difundira v notranjost, je zmeraj obod pobarvan boljše kot center. Kaj smo naredili? Uporabili smo eksperimentalno tehniko, pri kateri Langerhansov otoček razrežemo na rezine. Tako da, ko zdaj pobarvamo te rezine, barvilo še vedno prodira v otoček tako kot prej, vendar se zdaj center, če želite, za celicami beta, ki vsebuje, nahaja na sami površini. Na vaši desni zgoraj vidite signal našega Langerhansovega otočka, prerezanega. Vidite, da signal bolj ali manj enakomerno prihaja z vseh plasti otočka. Torej tako iz oboda kot iz centralnega dela. In če tako za nek zlati standard pomerimo kalcijeve oscilacije, vidimo, da je njih frekvenca oziroma njihovo trajanje zelo primerljivo s tistim, kar so doslej dobili na tem modelu celega otočka. Strinjate? Torej, prvi problem je rešen. Lahko ostanemo na tem višjem nivoju in dobimo v pogled vse celice beta. Torej, zdaj vse pobarvano z oranžno. Še vedno pa ostane ta druga težava in to je, kako obdelati in razumeti veliko količino podatkov, kot jo zdaj lahko dobimo. Kajti tukaj je narisanih seveda 16 celic, na takšni tipični prečni ploskvi se pa nahaja tam nekaj 100 celic beta. In za pomoč smo prosili fizike in ti so nam rekli, da bi v prvem koraku morda veljalo poskusiti z neko zelo po svojem izvoru staro metodo, ki pa v novejšem času zelo veliko obeta in se v neki zanimivi smeri razvija. In to je teorija grafov, ki pravi, da lahko posamezne celice, v našem primeru, razumemo preprosto kot neke osnovne elemente ali na tej sliki točke. Ne pozabite, da so to zelo zakomplicirane celice, pa si predstavljate, da so to preprosto točke. V našem primeru 16 točk. Ki pa so lahko, seveda, med seboj povezane. Vsaka z vsako.
Tisto, kar nam še manjka, torej identificiramo lahko na zgornji sliki posamezne točke, tisto, kar nam seveda pa zaenkrat manjka, je, kako potegniti povezave med njimi. Na osnovi česa. Torej, na zgornji sliki ne vidimo nikakršnih povezav med celicami. To je nekaj, kar si bomo izbrali sami. Preden pa vam izdam, kako smo potegnili te povezave med celicami, dovolite čist kratek teoretični intermeco o teoriji grafov oziroma njeni naslednici, to je teorija kompleksnih mrež. Ta teorija se je rodila v 18. stoletju, nekje sredi 18. stoletja, in njen oče je Leonard Euler, ki je v določenem obdobju svojega življenja živel v Königsbergu. To je današnji Kaliningrad v tej ruski eksklavi pri baltskih državah. In skozi to mesto teče reka Pregl, na kateri sta dva otoka. Na tej sliki ponazorjena z obema vodoravno položenima točkama, ta na levi in na desni. In pa seveda ima reka dva bregova, spodaj označena točka in zgoraj označena točka. In med obema bregovoma in otoki je takrat obstajalo v tem mestu 7 mostov. Torej, prvi otok je imel z vsakim bregom po 2 mosta, hkrati je bil en most med obema otokoma in ta drug otok je imel z vsakim od bregov po en most. In tamkaj živeči ljudje so se desetletja, morda celo stoletja, vpraševali, ali obstaja takšen sprehod preko teh mostov, da bi šli preko vsakega enkrat in samo enkrat. In bohemi, poeti, pa tudi znanstveniki so poskušali. Leta in leta. Uro za uro, dan za dnem in tako dalje. In nihče ni prišel do takšne poti. Torej, zdelo se je, da verjetno takšen sprehod ne obstaja, vendar se veste, če iščete iglo v senu, pa je ne najdete, ne morete reči, da je ni. Torej, potrebna neka drugačna rešitev, nek analitični pristop, kako to rešiti. In Euler, ki je rešil številne še trše orehe, je seveda tole zelo hitro strl. Rekel je namreč, če naj obstaja tak sprehod, potem mora veljati, da bo tisti otok ali breg, torej točka, v kateri začnemo in končamo, edina imela liho število povezav. Kajti v vse ostale tako pridemo, kot iz njih odidemo. Torej lahko pridemo dvakrat, ampak dvakrat moramo oditi. Samo začetno točko pa velja, da gremo iz nje, ali smo prej prišli in šli, ampak potem spet še enkrat gremo. Razumete? Torej, samo dve takšni točki v grafu sta lahko, ki imata liho število povezav. Koliko je pa tukaj takšnih točk, ki imajo liho število povezav? Vse. Torej, še dobro, da je Leonard Euler ta oreh strl, kajti nekaj let kasneje so zgradili še en most in s tem je začel obstajati takšen sprehod. In morda se ta teorija ne bi nikoli rodila in potem danes ne bi bilo tega out of the box seminarja. Kakorkoli že, osnovna ideja je, da je Euler pokazal, da iz same strukture grafa, kot ga je narisal, sledijo neke funkcionalne posledice. In s tem nakazal pot, da bo mogoče ta teorija uporabna še kje druge. In res, sredi 20. stoletja, ali drugi polovici 20. stoletja, je sicer socialni psiholog Milgram napravil poskus, pravzaprav, kjer je ljudem naročil, da naj neki določeni osebi pošljejo pismo. Ker pa seveda te osebe niso osebno poznali, naj postopajo tako, da pošljejo pismo najprej nekomu, za kogar se jim zdi, da to osebo poznajo bolje kot oni. Ta oseba, ki je prejela pismo, je imela enako navodilo. Ta poskus je pokazal, da je število korakov, ki jih je pismo moralo prepotovati, da je doseglo naslovnika, bilo glede na število ljudi, ki so bivali v ZDA, izjemno majhno. Torej, takrat se je rodil izraz mali svet,
kot nek sinonim za to, da sicer živimo v zelo kompleksnem, velikem svetu, vendar smo vsi precej povezani. Pa ne samo to, da smo vsi povezani vsaj z enim človekom, ta pa spet z nekom in smo zato vključeni v to veliko mrežo ljudi, ampak celo, da obstaja ne, seveda zelo kratka pot med vsakima dvema v tej mreži izbranima človekoma. To je ta teorija za nekaj časa zaspala, dokler se ni na prehodu v novo tisočletje zgodila prava eksplozija in rojstvo nove teorije, ki jo zdaj imenujemo teorija kompleksnih mrež, kjer so najprej seveda obudili spomin na miligramov poskus, hkrati pa z analizo številnih realnih omrežij, recimo omrežje igralcev v Hollywoodu, kjer so povezave filmi, v katerih so skupaj igrali, ali pa omrežje električne napeljave v ZDA, ali pa Facebook, ali pa internet, kot hardware, ali pa kot svetovni splet, kot povezave spletnih strani, da pokazali, da tudi tukaj velja enako, da so med seboj povezani vsi vozli v samo nekaj korakih, k temu pa dodali še dve za male svetove, kot jih pojmujemo danes, izjemno pomembne lastnosti. In to sta gručavost in pa potenčna verjetnostna porazdelitev števila povezav. To se morda na prvi prisluh sliši precej komplicirano, pa je pravzaprav zelo daleč od tega. Gručavost pomeni preprosto to, da se vsi ljudje, ki jih pozna nek človek, recimo, če se osredotočimo na tega tukaj na sredini, ki ima okrog sebe na tako zvezdo svojih znancev, da se zelo veliko verjetnostjo, razen tega, da se vsak od njih posebej s sredinskim pozna, poznajo tudi oni med seboj. To je gručavost. Okay? Potenčna funkcija, ko gre za verjetnost oporazitev števila povezav, pa pomeni, da če pogledamo, koliko ljudi je, ki imajo eno, dve, deset, sto, tisoč in tako dalje povezav, ugotovimo, da ima velika, velika, velika večina ljudi razmeroma majhno število poznanih oseb. Srednje veliko število ljudi ima srednje veliko število znancev, najdemo pa v tem svetu tudi ljudi, ki osebno poznajo nekaj tisoč ali nekaj deset tisoč ljudi. In tisti so neki osnovni, centralni, močno povezani vozli v tej naši socialni mreži in so precej ključni za njeno normalno delovanje. K temu se bom prav malo še vrnil. Torej, kako smo iz našega Langerhansovega otočka, polnega celic beta, naredili graf? Tako da smo posneli oscilacije, ki sem jih kazal prej, v vsaki od celic beta. To nam je omogočil izjemno sofisticiran mikroskop, s katerim se lahko pohvalimo, daleč, daleč na okrog ga nimajo in ki je omogočil to vrstno pogled. Na to smo pa primerjali oscilacije vsakih dveh posnetih celic. In smo rekli, da naj bosta dve celici povezani, če sta si njuna signala dovolj podobna. Če ne, pač ne. Tako smo narisali graf in za ta graf izračunali, kakšna je razdalja med vsakima dvema poljubno izbranima celicama beta, kakšna je gručavost, torej kakšna je stopnja povezanosti sosed določene celice tudi med seboj in pa kakšna je porazdelitev števila povezav, odvisnosti od števila povezav. Ugotovili smo, da so razdalje med celicami beta zelo kratke, da je gručavost zelo velika in da je v Langerhansovem otočku prisotna za male svetove značilna porazdelitev števila povezav. Torej lahko Langerhansove otočke, namesto Langerhansovi otočki, imenujemo tudi Langerhansovi mali svetovi, kjer se vsaki dve celici beta preko samo nekaj umestnih poznata med seboj. Tega pa ne govorim samo zato, ker bi bilo tako zelo zanimivo, da je v nekem majhnem otočku v naši tribušni slinovki mali svet, ampak zato, ker ima to zelo pomembne funkcionalne posledice.
Če sta namreč vsaki dve celici beta povezani z samo nekaj umestnimi, to pomeni, da se lahko signal, ki se začne v katerikoli od celic beta, zelo hitro prenese na drug konec, v samo nekaj korakih. Druga stvar je pa morda še bolj pomembna in to je stabilnost. Če namreč izpade nek vozel, če neka celica beta zataji, ne uspe prenesti signal naprej, kaj mislite se bo zgodilo? Zato, ker se poznajo tudi sosede med seboj, bo signal šel okrog. To nekako pomaga razumeti dejansko funkcijo Langerhansovega točka, kar je znano že kar nekaj časa, vendar je to nek nov pogled na to. Tisto, kar se nam pa za nadaljnih nekaj let naše kratkoročne prihodnosti zdi zelo pomembno pa je, da namreč to napoveduje še nekaj precej pomembnega. Namreč vemo, da obe najpogostejši tipi sladkorne, tipa sladkorne bolezni, tip 1 in tip 2, ko gre za uničevanje celic beta ali njihovo disfunkcijo, imata precej drugačen potek in razvoj. Pri sladkorni bolezni tipa 1, pred kliničnim nastopom bolezni, ponavadi propade tam do 80 ali 90 odstotkov vseh celic v točku. Pri sladkorni bolezni tipa 2, pa klinična bolezen nastopi, ko neha delovati ali propade 20 do 30 odstotkov celic. Prej sem rekel, da v malem svetu niso vsi vozli med seboj enaki. Nekateri so bolj povezani, nekateri pa manj povezani. Uničenje tistih bolj povezanih se prej pozna na funkciji. Uničenje tistih manj povezanih verjetno kasneje. In to nakazuje možnost, da morda pri sladkorni bolezni tipa 1, kjer gre za autoimunski napad na precej vse prisotne antigene, gre za to, da imunske celice uničujejo celice beta lepo po vrsti, vendar uničijo največ tistih, ki so malo povezane, zato ker je tistih največ. In jih po verjetnosti pogosteje zadenejo. Pri sladkorni bolezni tipa 2, kjer pa gre za presnovno preobremenjenost, pa morda gre za to, da so najprej preobremenjene tiste, ki so najbolj ključne in tiste nehajo funkcionirati. Ko 10 ali 20 odstotkov tistih najbolj funkcionalno pomembnih neha delovati, pojavi sladkorna bolezen. Vendar je to nekaj, kar še čaka na nadaljne raziskave. Kaj je povzetek tega mojega predavanja? To, da se včasih na poti proti majhnim elementom ustavimo nekje na sredi poti in poskušamo, čeprav doslej ni bilo mogoče, študirati sistem s pomočjo na eni strani nekih tehničnih, tehnoloških inovacij, torej spomnite se prerezane pomaranče, in na drugi strani s pomočjo analitičnih inovacij, da to količino podatkov, pa takšno obliko podatkov, kot jih do zdaj nismo imeli, potem tudi obdelamo. In s tem lahko ustvarimo neko znanje, ki v novi luči osvetljuje nivo na desno in na levo. In en od očetov sistemske biologije pristopa, ki pravi, da redukcionizem, kljub temu, da je še zmeraj potreben, sam po sebi ni dovolj, Denis Nobel, takšen pristop, ko ostanemo na neki srednji stopni, potem pa gremo na obe strani, imenuje pristop sredine navzven ali middle out approach, ki bo morda sam zase predmet kakšnega od prihodnjih out of box seminarjev. Zaključil bi pa rad za zahvalo našemu malemu svetu. Na vaši levi je ena gruča z Inštituta za fiziologijo. Posebna zahvala gre profesorju Korošaku, ki je imel visoko vrednost ga parametra, ki se imenuje betweenness centrality in ki označuje vozel, preko katerega gre večina poti iz ene strani na drugo in na drugi strani majhna gruča treh fizikov, ki je pomagala z večino izračunov. Hvala za vašo pozornost in se priporočam za vprašanja.